Slovesnost, ki je potekala v prostorih generalnega konzulata v Monoštru, je na enem mestu združila nekdanje konzule, ki so to delo upravljali v preteklih letih, ter številne druge posameznike, ki na kakršenkoli način sodelujejo s konzulatom. Slovesnosti se je udeležila tudi Erika Köleš-Kiš, zastopnica Slovencev v Madžarskem parlamentu, ki je spregovorila o začetkih ustanavljanja konzulata ter o željah, ki jih je takrat manjša skupnost za železno zaveso imela in jih je tudi želela uresničiti. Naša precej zaprta skupnost, ki je preživela 40 let, ali bi rekla v svoji duši še več za železno zaveso, zaprta v neke vrste pozabljenosti, je le skromno navdušena sledila spremembam, ki so ji povzročali gibanje na političnem področju, je pa začutila, da je čas za odločanje. Ostati in zahtevati priznanost male narodnosti doma na Madžarskem in enako v matični Sloveniji, ali nas bo že prej omenjena pozabljenost požrla in zbrisala tudi iz zemljevida. Od leta 1991 se je začela naša mala narodna skupnost kar samostojno organizirati in se pokazati najprej z ustanovitvijo Zveze Slovencev na Madžarskem, potem pa z narodnostnimi samoupravami in z državno slovensko samoupravo. Vse več konkretnih dogajanj in učinkov je posadilo resno upanje v prebivalci slovenske narodnosti, da za obstoj in razvoj svoje slovenske identitete, kulture in kulturne dediščine še ni prepozno storiti, a to bo šlo le skupaj z obema državama, z obe vladi držav. Ustanovitev in odprtje generalnega konzulata v centru območja, kjer Slovenci na Madžarskem živimo, in prav na ta dan odprtje Slovenskega kulturnega in informativnega centra, je pa bil spet en viden in lep korak naprej. Menda malo pozno, upam pa, da bomo vsi lahko priča, da ni prepozno. Naloga konzulata je predstavljati državo pošiljateljice v državi sprejemnici, spodbujati poslovne vezi, krepiti medsebojne prijateljske in dobrososedske odnose obeh držav na politični ravni, razvijati sodelovanje slovensko narodno manjšino ter med drugim krepiti gospodarski razvoj na lokalni, regionalni in čezmejni ravni v dobro vseh slovenskih prebivalcev. Katere od teh dosežkov je konzulat v preteklih 20 letih uresničil, pa generalni konzul, ki je izpostavil tudi sodelovanje z drugimi institucijami. Generalni konzulat prvi vrsti opora porabskih in Slovencev pri njihovem delu, pri sodelovanju z Slovenijo, pri prizadevanju za svoje pravice, ko se tiče odnosa z Madžarsko. Ne nazadnje, generalni konzulat prispeva k povezovanju čez mejo, se pravi povezovanju sosednjih občin, prebivalcev z uporabjem, saj porabski Slovenci so tako majhna skupnost, da sami brez teh vezi za Slovenijo nikakor ne bi mogli preživeti. Mislim, da v zadnjem času vlagamo veliko napora na tem področju in še eno stvar bi mogoče omenil, to je področje sodelovanja na gospodarskem področju. Ne. Mislim, da v zadnjem času se kaže tukaj na luč, da bomo končno lahko uspeli, da bo strani Slovenije prišlo do nekaj investicij v uporabjo, kar bo omogočalo Slovencem tukaj, da bojo imeli delovna mesta in jaz upam tudi, da bojo imeli taka delovna mesta, za katera bo potrebno znanje tudi slovenskega jezika. Sej dogaja se včasih, da nove mlajše generacije praktično ne vidijo razloga ali pa nimajo zadosti spodbude, da bi se učili slovenski jezik. Jaz mislim, da delovna mesta, gospodarski interes k temu lahko veliko prispeva. Jaz moram reči, da kar se tiče slovenskih inštitucij imamo v zemlji odlično sodelovanje. Posebej pohvalno je to, da imamo dobro sodelovanje tudi z okoljem, se pravi z županijo, z obema županijama, ne nazadnje, ampak železna županija je tista, v kateri živijo Slovenci, predvsem imamo pa dobro sodelovanje tudi z mestno občino, se pravi samoupravo Monošter in z vsemi seveda lokalnimi samoupravami po porabskih vaseh. Konzulat, bom rekel, pomaga včasih tam, kjer na prvi pogled ni potrebna pomoč, ampak moramo se zavedati, da gre za majhne občine, kjer je
bom rekel, taka pomoč včasih zelo dobro došla. In pa reči, konzulat priskoči vse posod, kjer je treba na pomoč in jaz sem reči, da to tako pomoč tudi iščejo od nas, se pravi, da zahtevajo in moram reči, da se posamezne inštitucije tako z manjšina, pa tudi večinskega naroda vedno znova vračajo na nas, da posredujemo pri določenih projektih, pri pridobitvi, pri informacijah in tako naprej. Generalni konzulat in njegovo pomoč so dobro sprejeli porabski Slovenci, koristi, ki jih konzulat prinaša za okolje, predvsem pa za tamkajšnje prebivalce, pozitivno ocenjujejo tudi drugi. Ja, vsekakor zelo pozitivno. Kar danes izkazuje, da je bila odločitev Republike Slovenije pred 20 leti pravilna, ko se je takrat skupaj z državo Madžarsko odločila odpreti konzulat v Monoštru, kajti to je le ena inštitucija, ki že 20 leti skrbi za pravice porabskih Slovencev in seveda predvsem njim pomaga urejati razno razne takšne in drugačne zadeve. In med drugim seveda tudi pomaga ohranjati slovenski jezik, kulturo in slovenstvo nasploh.